Kraljica je namreč tudi sama gasilka, članica prostovoljnega gasilskega društva Grabrovec. Iz tega izvira tudi njena srčnost in ideja, da skozi poslanstvo kraljice Metliške Črnine podpre tudi svoje stanovske kolege. Ki bodo celotni izkupiček koncerta, ki znaša dobrih 4600 evrov, namenili za nakup defibrilatorja in druge opreme za nudenje prve pomoči. Gre za tako imenovano mobilno opremo oziroma defibrilator, ki ne bo fiksiran na enem mestu in bo namenjen, da ga v različnih dogodkih, v različnih situacijah koristimo širom naše občine. Dobrodelni koncert za gasilce pa ni edina humanitarna akcija Katje Jakljevič. S prodajo njenega kraljičinega koledarja je namreč zbrala 3120 evrov, ki jih je sinoči podarila društvu Downov sindrom, centru za zgodnjo obravnavo Novo mesto, kjer bodo, kot so dejali, s pridom izkoristili kraljičino donacijo. Za njeno humanost se je zahvalil tudi predsednik države Borut Pahor, častni gost dobrodelnega koncerta, ki je poudaril. Ne samo rečem, da me obiske na takih prireditvah potrjujejo v prepričanju, da vendarle na koncu vseh koncev dobro zmaga. In sinoči sta zmagali dobrodelnost in solidarnost, ki so ju pokazali obiskovalci koncerta in številni nastopajoči. Zapela in zaigrala pa je tudi kraljica. Ja sem že, lahko rečem, 10 let harmonikašica in spletle so se mnoge prijateljske vezi tudi med glasbeniki, tako da mi z temi prijatelji koncerta enostavno ni bilo težko organizirati in izpeljati. Je ob koncu poudarila Jakljevičeva, ki bo maja zaključila mandat kraljice Metliške Črnine. Leto, lahko rečem, da je bilo izjemno, fantastično. Prepotovala sem celotno Slovenijo in se veliko tudi iz tega naučila. Povsod, kamor sem prišla in sem povedala, da sem iz Bele krajine, so me takoj povezali z Metliško Črnino in pa z Belokranjsko pogačo.